Spoštovane gospe in gospodje, spoštovane volivke in volivci, državljanke in državljani, dobro večer. Najprej bi se zahvalil prav vsem in čisto vsakemu in vsaki, ki so zame oddali glas na teh volitvah. Obenem bi čestital obema kandidatoma, ki sta se uvrstila v drugi krog. Doktorici Nataši Pirc-Musar in doktorju Andreju Logarju. Kot drugo točko bi se zahvalil svoji družini, ženi Klaudi in otrokom. Brez njihove podpore in celo ženinega sodelovanja bi težko tako dobro oddelal to predsedniško kampanjo. Hvala, Klaudija. Pod tretjo točko bi se zahvalil stranki Nova Slovenija, Krščanski demokrati. Zahvalil bi se svojemu volilnemu štabu in čisto vsem, ki so v okviru strankine mreže na terenu delali zame in za našo zgodbo. Veliko delo smo opravili, kampanja je bila zelo intenzivna in hkrati zelo angažirana in res brez te ekipe, predsednik in vsi ostali, vodja volilnega štaba, vrtelc, ne bi zmogel. Hvala. Morda še kratek komentar kampanje. Zadovoljen in hvaležen sem, da smo se skupaj odločili, da vstopim kot kandidat Nove Slovenije krščanskih demokratov v to tekmo. Zadovoljen sem, da sem uspel na dnevni red te kampanje pripeljati državotvorne vrednote, kot so podpora ustvarjalnim in podjetjem, kot je podpora družini, kot je solidarnost, in pomen tega, da vsak, kdor dela, ne sme biti reven. In ne nazadnje, da sem poudaril pomen krepitve miru in varnosti, še posebej z nadaljevanjem vlaganja v modernizacijo slovenske vojske. Lahko rečem, da smo bili priča na tem prvem krogu taktičnemu glasovanju. Na desni sredini sva bila dva močna kandidata, in očitno se je volilno telo odločilo za taktično glasovanje, kar smo kdaj v preteklosti že videli. Ampak na drugi strani mislim, da sem svojo kandidaturo in svojimi izhodišči nagovoril volivce, ki jih noben od drugih kandidatov nikakor ne bi mogel. In že s tem, ko se nisem odpovedal sebi in sem lahko iz te pozicije nagovarjal ljudi v sodobnem, strpnem, sočutnem, demokratičnem jeziku in tudi odločno, sem pravzaprav že zmagal. Še nekaj v koncu. Zadovoljen sem, da se je z mojo kandidaturo Nova Slovenija, Krščanski demokrati močno povezala, okrepila. Hvaležen sem za podporo prvemu predsedniku osamosvojitvene vlade Republike Slovenije, gospodu Lojzetu Peterletu. Hvaležen sem za podporo nekdanji predsednici stranke Ljudmili Novak, in pa hvaležen za podporo sedanjemu predsedniku Mateju Toninu, ki je pravzaprav simbol celotnega vodstva in celotne mreže stranke. In tako okrepljena in povezana gre stranka zdaj z jasnimi stališči v naslednjo volilno kampanjo za lokalne volitve. Hvala lepa.